Kopi, kje si? Ne se skrivati. Ja, tle zgleda, da bo ta tačka dol padla, treba malo pošrofiti. Ok, to damo v blooper se. No, kot ste lahko videli, oba motorja pospešta približno enako, torej in motocikl in skuter. Tako da vseeno tisto zabavo imata, ponujata zabavo, kar je najbolj važno pa to, da ponujata tudi dovolj zmogljivosti za spopad z vsakodnevnim prometom, z gnečo na cestah in pa seveda ponujata tudi nekaj te dinamike, ki je nujno potrebna. Kaj konkretno sta fanta povedala, pa sledi v naslednjih minutah. Jure, ti si svež motorist, delal si izpit za 125, kodo 125, eno leto si se vozil na 125 kubičnem motorju, zdaj si prešaltal na večje motorje, ampak vseeno, ti si ta prvi, ki mi bo odgovoril na to, kako se v resnici ta skuter pa ta motorček peleta. A je to, gre kam, je v redu, a je zabavno? Ja, mislim, skuter ko skuter, ful dober, nezahteven, na rimskih cestah, ljubljanskih cestah, novomeških cestah, spravo na ulicah je doma. Mislim, gre. Gre to, kakor mora iti, bi jaz rekel. Ne? Ta skuter ni zato, da se boš pelil na Vransko po avtocesti. Ne? Če se moraš... Ne, jaz sem se z motorčkom pripelil na Vransko po avtocesti in sem bil prijetno presenečen. Ker za svoje konje sem brez večjih težav vlačilce prehiteval tudi na Ukrejbaru Trojane. V redu. Pa Jure, tudi na moje kile, ne? Jure, dobiš besedo takoj nazaj, zdaj pa naš kopi. Andraž, izkušen motorist, tudi inštruktor varne vožnje. Andraž, daj mi nekaj povej. A se lahko kot izkušen motorist zabavaš na takem motorju, na takem skuterju? A je lahko to neki, mislim, kakšen je tvoj komentar? A to lahko priporočaš nekomu, predvsem za spopad z neko mestno gnečo? Ma glej, če si ti motorist, si motorist starič, ni važen, kva voziš. Skuterček je celo, mene je bil ful fajn, veš zakaj, zato ker v resnici je, nikamor te ne preganja. Gre, kolikor gre in to je tisto, užitek, se pelaš, pač to je to. Zdaj, ta CBF-ka je pa že malo bolj dinamična, ne, to je pa že, bi pa človek rekel, bi pa že mogoče malo ga kar naložil, me mogoče že zmod, da ima trde stopalke, da nima preklopnih, ne, ker si hiter na stopalki. Pri skuterju je pa to dost bolj umirjeno, pa dost bolj uporaben, no, v resnici, ker ima malo več prostora, pa... Petr, lej, poj. Vidva ima ta čelado na travi, ne? Jaz sem jo pa lepo sem notpo spravil, ne? Mislim, to je tudi čar skuterja, to vedno... To mene vedno presenet, nič ne rabiš, nobenih torb, nič, vse, kar rabiš, daš lahko klele. To je praktično, tako kot una nemška frizura, ne? Ja, ja. Ali pa kaj eno prostorci, ki jih več ne delajo, ne vem zakaj ne. Sreč skuterje še delajo. Prav, kaj pa lahko spraviš kle noter? Ok, čelado smo videli, a se da recimo, ne vem, kot žena pošle v trgovino, dej, zmanjkal je mleka, zmanjkal je kruha, pa je diska. Mislim, jaz mislim, da če bi lepo zložil slovensko košarco, da jo tukaj pripeleš. Da jo, super. Ja. Ampak kaj pa drugačne, tale prtlažnik vidim, da je velik, se da na njega privijačiti tudi ploščo, velik kovček, a ne? Ploščo, pameten kovček, mislim, da je celo 30 litrski. Tako kot skuter ima obešalnik za vrečko, predal za ključe, zdaj pa ta je vstopni model. A je tole Kiles mogoče? Je. Wow. Ja, zelo dober. Dobro so poštudirali, delajo. Kako pa tole, spravo, tale Seat je, v bistvu ni Seat, Audi, ne, ampak je Seat. Ja, ja, hecam se. In z enostavnim pritiskom na gumb vse skupaj odpreš. Ne, zaženeš motorinček. A daj malo gas, da slišimo tale stroj. Dobar je, dobar je. No, ni glih zmagovalc v tekmovanju, kako najlepši zapoje, ne? Ne, Peter, ni zmagovalc v tem, kako najlepši zapoje, je pa zagotovo zmagovalc v mestni gneči.
Pa zmagovalci po učinkovitosti, to se upam trditi, ker sem vozil še bolj opremljenega brata od SH. Je bila poraba okrog 2 litra. In na velik področjih mikromobilnosti oziroma mobilnosti zadnjega kilometra je takle motor zmagovalca. Se pravi, ta je osnovni model, potem pa so še, se da dokupiti vetrno zaščito. Pa opremo, in... pa digitalne merilnike, pa nekaj, kar bi jaz kljub temu vsakmu priporočil. Ta skuter ni opremljen z ABS sistemom, ampak s CBS sistemom, se pravi centralni zavorni sistemom. Tukaj je treba voziti vseeno bolj previdno, vedno je treba voziti previdno. Ja, se, a ja, piše ti, ja. MZS si, ja. Ja, valjda, normalno. Moraš, tole varnost moraš malo postaviti. Za mene sploh, ko sem mlad motorist pa začetnik, jaz ti povem po pravici, prvih 2 letih na 125 kubičnem motorju, ki je bil opremljen z dvokanalnim ABS-om, je mene to že enkrat rešilo. Zato sem zagovornik ABS-a. Super, gremo sam še naprej. Še jaz dodam. Kopi, daj, prosim. Kaj, ti si vozil, zdi, ja, povej. Ja. Skuter gre po ravnem 90, ta gre okrog 100, malo čez. Pa da nima ta ABS. To... Škoda, a ne? Ja, res škoda. Ker, ampak te modeli drugače imajo ABS. Se da kupiti, se da dobiti take z ABS-om. Se da dobiti z ABS-om. No, ampak nekaj moramo povedati. V resnici sta to dva zelo pocen, torej motor pa skuter, 125 kubikov. Cena za tela dva stroja, če imate privrčevanih 3000 evrov, boste prišli skozi in odpeljali domov Hondo. To pa ni kar neki. Torej, čeprav seveda se vidi, da detajli so takšni, vidi se, da so znali privrčevati pri ceni, ampak vseeno proizvodna je, oziroma na tanku piše Honda, tale značka marsikomu ogromno pomeni, veliko pove ta značka, to je slavno ime v resnici. In tako značko imajo motocikli, ki tekmujejo v svetovnem motocross prvenstvu z našim Timom Gajsarjem v MotoGP-ju, v Superbike-u in pa seveda tudi tukaj. In to seveda tudi nekaj pomeni. Petra, veš, kaj sem ti hotel še pokazati? Pokaži tale, pogledaj te detajle. Ne? Pogledaj, kako je ta motor po eni strani predimenzionirano narejen. Jaz mislim, da je to en tak delovc, ki se je v velik kilometrih izkazal na indijskih cestah, na pakistanskih cestah, na tajskih cestah. In jaz mislim, da tole tudi en tak delovni motorček za podeželje. Ja, jaz mislim, da drugače v Indiji bi šlo tukaj gor, kopi, koliko, kdaj, dejva naštet. 2, 3 zih, pa še en. Cela družina. Tri članska družina, mogoče celo 4 članska, če imajo še dojenčka v naročju. A ne? Tako da, ja, to so drugačni kraj, drugačne perspektive, ampak vseeno, ja se strinjam. Ta Honda je narejena za to, da traje, dejansko je to neuničljiv stroj. Andraž, se strinjaš, da je taka zadeva, ki bo trajala. Ne? Bo. Pa tudi bo. Dizajn je pravzaprav mogoče celo iz tam začetka 90-ih precej nespremenjen. Kaj praviš? Ma super je, lej, da bes. Funkcionalen, to je to, funkcionalen. Lej, Peter, ima pa LED luč, ne? Pa pozicijsko gorijo tudi smerniki. Tako da tale motor, ki ga v tunelu v špegu pogledaš, sploh ne zgleda tako začetniški motor. Ok, zdaj pa fanta, lej, čist, evo, iskreno, za konc. Zdaj, motorja sta po moči, tam, tale ima, skuter ima, koliko že, 11? 11 konjev. 11 konjev, dobrih 11. Ta ima pa dobrih 10. Ta ima pa enega manj. Teža, tudi tam. 116 kg, z bencinom vred. Koliko ima pa ta? Podobno. No. V glavnem, ne govorimo o preseških, ampak govorimo o uporabnosti. Mene pa zdaj čist zanima, če bi mogla zbirati, se pravi, ali CB125F ali SH125, katerega bi izbrala? Kdo dvigne roko, kdo bo prvi? Jaz bom prvi. Dej. Jaz, če bi v Ljubljani živel, bi se definitivno odločil za skuterja. Imaš tudi kolena skrita, imaš vse te prednosti, ki jih skuter ima, imaš ta prtlažnik. Čim bi imel pa malo primestnega okolja, kakšen ovink več, bi pa njega vzel. Ok. Andraž, povej, ja, kaj pa ti praviš? Ja, prvo bi bilo, da bi jaz pol rekel, da bi tega vzel. Ne, ne, povej, ne bom, jaz bi tudi vzel skuterja. Preprost, uporabnost,
V tem segmentu se mi zdi, da je čez vse. A ne? Se pravi, imaš malo placa, ekstra, kamor kaj lahko shranaš in to, to se mi zdi ful večja prednost, kot ta dinamika teh 125F. Tako da, ne, skuterček. Mogoče jaz za konc dodam pa še to. Zdaj, če ste motorist, začetnik, naredili jih kodo 125, pa imate željo nadgraditi vse skupaj, recimo z nekim nižjim, srednje kategornim motociklom, govorimo 300, 400, 500 kubičnih centimetrov, potem predlagam, da si vzamete takega z šeststopenskim menjalnikom in sklopko in tako boste pilili občutke. Petstopenski menjalnik. Mačan logo, ker jaz te nisem. Jaz sem rekel, da bom samo snemal, ona dva bosta pa govorila. Tudi to je nekaj novega Parmoto Aventuri, ampak ja, če bi se pa odločil za neko praktično uporabnost, se pa tudi jaz strinjam in smo v bistvu trije za ta skuter. Tako da. Čeprav, Peter, ne? Ja, ne, čakaj, jaz sem zdaj že lih povedal vse, no? Ne, sem hotel sem še nekaj dodati. CB125F je pa tako tak staroselc, na cestah po celom svetu, da vsi tisti, ki niste odločeni, ali bi šli okolik srta z biciklom, triciklom, dajte pejte probati ta motor. Na vseh celinah je doma, vse posod ga popravijo, pa res se z njim deleč pripeleš tudi zaradi porabe, ne? Poprečna poraba kaže zdajle 1,8 litra. Range, pa iz Ljubljane sem se na Vransko pripeljal, pa še kar kaže 375 km. Pa jaz sem skoraj 100 kg. Meni se zdi to kar rezultatno. Ej, meni se tudi zdi rezultat, v glavnem, tole je javljanje naše ekipe z terena, tukaj z Vranskega. Hvala AMZS, da ste odstopili vaš kos asfalta, da smo lahko potestirali, probali, tudi uživali. Lepo se imejte in se vidimo naslednjič. Živjo! Čau!